Kruh in naglušni smo zelo razočarani nad to odločitvijo RTV-ja, kajti že vrsto let opozarjamo televizijo, da vse oddaje, ki potekajo v živo, so gluhim in naglušnim nedostopne. Žal ponujejo neko varianto ponavljanja oddaj v drugih terminih, ki so manj gledani, vendar gluhi, kot državljani Republike Slovenije, imajo po zakonu pravico, da v živo so informirani, vendar žal RTV Slovenija s temu ni pristopila. Torej, pravzaprav, kako gre za to, da bodo potem ponavljali, v bistvu nastavljali ponovitve? Se pravi, ne bi direktno gluhi in naglušni imeli možnost spremljala soočenje, ali kako? Torej, tehnična rešitev pri tem bi bila, da bi pogovor, ki poteka v živo, direktno podnastavljali. Ker RTV Slovenija pravi, da nima tehnološke rešitve, ponuja rešitev, da bi te oddaje, ki so v živo, bile seveda za čas predvajanja gluhi in naglušni nedostopne, bi pa jih podnaslavili in bi si lahko gledalci gluhi in naglušni gledali v ponovitvah. Ampak te ponovitve so ob dopoldanskem času naslednji dan in informacija že ni več aktualna. So pa opozorili televizijo, da je obstaja pa rešitev, ki so jo že pred leti uporabili, to pa je tolmač. Tolmač bi v kvadratku na ekranu tolmačil gluhim osebam vse, kar se v studiju dogaja. In to je vsaj optimalna rešitev za gluhe gledalce, ki te oddaje v živo spremljajo. Vendar žal, na zadnji dopis RTV Slovenija, tudi na poziv ministrstva, so tudi ta predlog zavrnili. Torej, kakšni so pa vaši nadaljni ukrepi, če do tolmača res ne pride? Poglejte, že približno pred 5 leti je tolmač bil na RTV Slovenija v oddajah v živo. Potem so ga ukinili. Vse oddaje, ne samo volitve, tudi recimo informativne oddaje, poročila, so ko se gre v živo, nedostopne. Torej, vsekakor smo poslali dopis tudi vsem strankam v parlamentu, vsem poslanskim skupinam. Zdaj, ukolikor ne bo, gre za hudo kršitev, tako konvencije, kot tudi zakonov, ki veljajo v Sloveniji. In verjetno bo treba, 4. juli, ne, kot je znan v Ameriki, kakšne demonstracije pred RTV Slovenija, kajti to stanje se še vleče že leta in leta in enostavno država je res gluha do gluhih in naglušnih.